Danes je bil zadnji dan julijskih delavnic, tako da so vtisi pri otrocih še zelo živi. Vedno zjutraj gremo najprej na tepi, pa se pogovarjamo, objemamo. Potem pojemo zajtrk, imamo domač med, včasih tudi smutije in sadje. Potem pa se veliko gibamo tudi. Super je, ko gremo zajčkom, sicer pa so tudi luškani, pa ful veliko se radi špricamo. Najbolj mi je tukaj všeč, da imamo vodne dneve. Pa da gremo tudi k zajčkom. Pri čebeli se sicer otroci pogosto zadržujejo tudi med šolskim letom, ko občudujejo, kaj vse znajo te pridne živalce. Poletne delavnice pa so nekaj posebnega. Otroci počnejo veliko stvari, v glavnem ustvarjajo, se ukvarjajo športom, uživajo, predvsem pa se učijo, kako se imeti rad, kako biti potrpežljiv, kako ubogati. To so zdaj vrline, ki so že redke. Ne? Ker so v julijskih delavnicah otroci tako uživali, bodo vajo kmalo ponovili. Zato smo se odločili, da bomo avgusta še en teden naredili pred začetkom šole, da se otroci malo umirijo in pripravijo, da bo treba začeti delati. To bo mehka oblika priprav na novo šolsko leto. Na športno-ustvarjalnih delavnicah pri čebeli se sicer družijo otroci med 5. in 10. letom.